Pozdravljeni v tretjem vlogu. To bi najbolj energičen začetek česarkoli sem v lajfu snemal. Danes je 21. december, zdajle, kmal, se bova dobila z Domnom. In pol se dobim z Američani na božični zabavi. Sicer ne bo party, ampak bolj druženje, ampak sem vse en, važen, da se bom učil angliško. Ne. Česne subscriberje imam. Jej, vesel sem za vrha. A ja, zdaj moram tle vse kombinacije probati. Si tako, bro, kaj nimaš božga dela. Tako da. 200. Čau, Matic. Ajde, uživaj. Enako. Ajde. Hotel sem fejkat slow motion. Prehod za pešce greva v... Vem, da greva čez prehod za pešce. In upam, da si pogledal, ker jaz nisem. Ne, nisem. Zdaj bova šla v... V glavnem... Doman? V kolesarski hodem, pet blke. Ugan, kaj bom kupil danes? Kaj boš kupil danes? Ugan, sem rekel! Ne vem... Mogoče so to hlače? Ne. Pralnik kartic. Ful sem načen, zato bo šel zdaj v trgovino iskat hrano. Ja. Doma nas red peleš v krožnih, ne vem kako se temu reče. Thanks. Kaj boš jedel? Sirovo štručko. Sej, oni so bili prek. Zapamante si, fantje, ženske imajo vedno prednost. Tudi pri slabih stvarih. A lahko dve sirovi pa eno prerežete na pol, druge pa ne. Najlepša, hvala. Zdaj moram še nekje sir najdeti. Tam. Erika. Ok, ne moram verjeti. Moram verjeti, da dejansko ne prodajo sira po rezina. Del, kaj ne pol v sirovo štručko dam? Če imaš sir že gor. Ja, in. Moga, daj bo šla v Big Bang, v moj branik kartic. Jupi! In Urh je zaslal najboljši shot, ki ga je imel priložnost med. Ej, Doman. Doman. Ne maram te. Šel z mano na ful dobro zabavo z Američani. A res? Yes. Če mi ne bi sam brade snemo, ja. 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 Thanks. Don't
boli hrdeča tam. Ona, tako pa ne moram doči. In ti boš vlogu čez cesto. Ja. A zdaj se končno prišla v center Ljubljane, da pride ven na zabavo. Hrdeča je. K Američanom. Hrdeča je. Uhu. Hrdeča je. Pa kaj, briga me. Yes. Zaključam, bi reče nekoga omenil. Ser, na tisti božični zabavi sem spoznal nekoga, sicer nekoga, ki živi v Ljubljani in snema vloge, tako kot jaz. Res vam toplo priporočam, da se ogledate njegov kanal, sicer je v angleščini, ampak mislim, da angleščina v Sloveniji ni glih problem. On res ve, kaj dela. Vsem želi mene res lepe praznike, želim vam čim več veselja, sreče in hrane. Good job.